Drage gledalke, dragi gledalci našega YouTube kanala Zgodovina slovenskega alpinizma oziroma drage poslušalke, dragi poslušalci našega podcasta Zgodovina slovenskega alpinizma, lepo pozdravljeni. Ponovno sem z vami Peter Mikša in tukaj je pred vami nova zgodba oziroma epizoda iz zgodovine slovenskega alpinizma. Kdo je naš današnji gost? Kakopak je steber slovenskega alpinizma, je nagrajene Planinske zveze Slovenije za življenjsko delo v alpinizmu, je, lahko rečemo, prava primorska, ne samo alpinistična legenda, je moj soimenjak, seveda, to je Peter Podgornik. Poslušajmo njegovo kratko predstavitev. Leta 1958 rojeni Peter Podgornik zahaja v gore od leta 75, ko je skupaj z bratoma Pavlom in Rudijem začel plezati v stenah na južnem robu Trnovske planote. Po začetnem tečaju pri alpinistični sekciji Planinskega društva Nova Gorica leta 76 so sledili plezalni vzponi v domačih gorah in kmalu tudi izven naših meja. Poleg plezanja po evropskih gorah je bila njegova velika želja obiskati visoke stene Himalaje in drugih gorstev širom sveta. To se mu je prvič posrečilo leta 1981 v sklopu velike all-star, lahko rečemo, odprave v južno steno Loceja. Leto kasneje je z primorskimi alpinisti obiskal južno steno Aconcagua in tam skupaj z bratom Pavlom pa z prijateljema Zlatkom Ganterjem in Ivanom Rejcem preplezal novo, morda v tistem času celo najtežjo tovrstno smer v Južni Ameriki. V Himalajo se je kot plezalec vrnil še dvakrat. Dvakrat je bil tudi na Grenlandiji, vmes je bil v Josemitih, pa na slovenski odpravi v vzhodno steno Cerro Torre v Patagoniji. Na splošno se je v Patagonijo vračal, lahko rečemo, največkrat. Pri tem pa ne smemo pozabiti na njegov prispevek v domačih stenah, predvsem na tisto stene nad dolino Soče, na primer na Beli trak v Vršacu, eno prvih težkih lednih smeri pri nas, pa sivi ideal lepoticev za vse čase v južni steni Jerebice in tako naprej. Tudi danes je Peter ostal zvest svojim goram, je urednik spletnega vodnika oziroma portala Primorske stene. Prisluhnimo torej sedaj, kako se je Peter znašel v svetu vertikale, kdo so bili njegovi prvi soplezalci, pa kasnejši, pa kaj so bili njemu najbolj zapomnljivi trenutki ali pa odprave, katere gore, stene, smeri so ga zaznamovale. V vsem tem času je doživel tudi precej veseli, pa tudi žalostni trenutki. Tudi o tem v našem današnjem pogovoru. Peter, lepo pozdravljen. Vesel sem, ker si se odzval na moje povabilo. Vesel sem, ker si z nami v naših zgodbah iz zgodovine slovenskega alpinizma in da boš delil svoje zgodbe, svoje spomine, svoje življenje. Torej, začniva. Moje prvo klasično standardno vprašanje je, kdaj in kje si začel plezati, se ukvarjati z alpinizmom in v bistvu zakaj ter zakaj prav tam? Ja, jaz prihajam iz Vipavske doline, iz sred Vipavske doline, tam smo bili rojeni v eni kmetijski, pač v eni, na eni kmetiji, tam smo živeli in delali. In nad dolino, nad Vipavsko dolino smo videli tiste hribe, ala kucel in stene okrog njega in to nas je nekako potegnilo v te konce. Prišla so leta, ko sva z bratom hodila tudi malo z lovci, ker naša družina so bili vsi lovci in potem so želeli, da bi tudi midva bila, ampak najo je potegnila tista stranska pota. V bistvu smo bili trije bratje in ena sestra in smo vsi skupaj malo zahajali v tiste konce. Zmeraj bolj smo imeli voljo, da bi kaj poplezali in leta 75 smo šli po planinski poti po Sloveniji, smo jo prehodili približno polovico te transverzalne poti.
In si pravili, kako ne bomo nikoli plezali, no, in čez zimo smo začeli plezati. Ne. Plezati smo začeli z doma napravljeno opremo, mi dva sva bila kovinarja, mislim, vsi trije bratje smo bili kovinarji in smo kovali kline pa uponke, kladiva doma oziroma v fabrikah, kjer smo delali in tako začeli. No in v tistem času se je pa v Gorici ustvarila in v bistvu je že obstajala nekakšna zametek alpinistične sekcije, ki je bil večkrat že ustvarjen v bistvu, ampak takrat je začelo zares. Leta 76. januarja je bil prvi sestanek in takrat se nas je zbralo 40 slušateljev, ampak od tistih nas je ostalo malo. Ampak tisti, ki smo bili, smo začeli resno. Starejši plezavci, ki verjetno razen doktorja Andlovca, niti beden ni bil alpinist uradno, ne, so nam pomagali, imeli smo šolo, po regulah vse pomagala je tudi sekcija Ljubljana Matica, Tonač je prišel večkrat pomagati in tako in smo začeli se šolati, mi dva s Pavletom, z bratom dvojčkom, sva se pa šolala še na svojo roko v bistvu v tistih stenah in se malo švercala že mimo šole. No, z šolo smo bili tudi skupaj na Triglavu in na Jalovcu po zimi, v bistvu že pred začetkom šole, tako da smo tudi dobili stik s temi ljudmi, ne. Mi dva se bila sicer takrat v Ajdoščini pri planinskem društvu, ampak ko je bilo jasno, da bo v Gorici postala sekcija, ne, so se preselila na hitro v bistvu in tam smo začeli zares. Takrat tista generacija je bil Milan Velikonja, tale, ki smo ga prej srečala, pa Tamara Likar pokojna, in še en kup drugih, ki smo bili v bistvu tista prva generacija. Potem smo pa res začeli resno plezati in mi dva sva bila že konc drugega leta, sva delala izpit za alpinista. Hvala, potem sva šla v vojsko. To je bilo vse, mislim, sva živela v vrtovinu, ne, doma na kmetiji, tako da delala sva na Goriškem in potem sva v bistvu veliko mogla pomagati tudi doma. Ampak kljub temu smo vsa čas, ki je bil prost, skoristili za tiste stene nad pod kucljem čavnem, tam, ki jih vidiš nad domačo, v bistvu nad domačijo gor, ne. 1000 metrov više seveda, ne. Tako da je bil odličen trening pride do tja. Tam smo imeli tudi šolo, pol plezalni vrtec in tam smo začeli. Potem smo pa šli, v bistvu, mi dva in Tamara smo šli z odseka na začetni tečaj v vrata 76. Po tistem tečaju sem pa že šli sami večkrat v hribe, tudi v Triglavsko steno, pa na te strani, kjer smo bili vezani na vlak ali pa avtobus, ker mi avto takrat nismo imeli. Ne? Tako da smo plezali na gorenski strani, v Tamarju, v vratih. Potem pa počasi smo prišli na primorsko stran, Tolminsko oziroma Bovški del, Koritnica in tako naprej. Kakšna je bila tvoja predstava o alpinizmu, ko si v bistvu začel plezati, ko si prihajal v ta svet? Si bil pod vtisom kakšne odprave? Začel si, slišali smo leta 75, leto 75 je, lahko rečemo, en vrhuncev slovenskega alpinizma z odpravo na Makalu in uspešen, v bistvu prvi 8000-ak, ne? So ti uspehi alpinistov, plezalcev vplivali na tebe? Si poznal, si bral kaj o tem? Ma, v bistvu lahko te je kdo tako malo potegnil te vode dejansko, ampak mi smo bili v bistvu totalno začetniki, dokler nismo prišli do odseka, do stika s temi, ki so vsaj nekaj plezali, doktor Andlovič, Sveto, hvala in tile, nismo vedeli nič v bistvu, niti nas ni zanimalo, ne. Potem smo pa se tudi sami malo izobraževali, pogledali kakšno literaturo, pa kakšno mogoče na televiziji je bilo videti. Jaz se spomnim odhod odprave Trisul, ko je Tonač vodil, mislim, da je bilo to leta 76, a potem se spomnim Everesta in Makaluja, na primer, in tega. To so bila leta, ko smo mi začeli. Ne? Potem je pa prišla vojaščina in tam v vojski smo bili, mi dva spaletna se bila v Alpski četi v Kranju in se bila v bistvu med športniki, idealni pogoji in toliko športa, ko smo imeli tam, ga nismo imeli nikoli v življenju. Ne. Izkoristili smo za plezati, izkoristili smo za smučati, za laufati na smučeh, tako da po enem letu, ko smo prišli domov,
smo vstopili v stene brez obremenitev. Že drugi dan, ko sem prišel domov. In takrat se je začelo in pred nami so bile nove smeri, novi načrti. Začeli smo bolj aktivno misliti o hribih, jih raziskovati. Pobrali smo tisto, kar se je dalo dobiti iz Planinskega vestnika ali pa iz kakšne druge literature. Veliko se je s tem ukvarjala tudi Tamara Likar, ki je še bolj bila po bolj izobraženi poti, bolj v tem štosu in je marsikakšno novico prinesla o kakšnem vzponu in ponovitvah. Tako da ja, potem smo začeli hoditi na odsek in smo se družili, plezali in zmeraj nam je šlo lepše in boljše in zmeraj težje so bili naši vzponi. Mi dva spavljena sva bila v bistvu naveza, ki se ni pogovarjala in vedela, zakaj se gre, ki sva bila dvojčka in sva se ujela, odlično plezala, sva cuh, ni bilo debate in je bilo jasno, kako je. Ne? In tiste prve smeri v Trenti, v Koritnici in okoli so nam potem odprle pot proti zahodnim ulicam in centralnim Alpam pa zahodnim Alpam. Tako da v tistih letih 79-80 sva pririla do severne stene Matterhorna Liskama, kjer sta ponavljala težke smeri, prve ponovitve tudi. No, ponavljala sva Bonatijevo smer, na primer v severni steni Matterhorna, kar je bilo takrat kar dobro dejanje. In vsi ti vzponi so nam nekako odprli pot pa Himalajo. Ampak mi dva sva že toliko časa prej, leta 1978, ga dobila v roke tole knjigo. To je knjiga Vihari na Konkagvi, katero sva dobesedno prežvečila in ta knjiga nam je odprla pot proti Južni Ameriki. Midva se s to Himalaje niso obremenjevala, živela sva za Konkagvo, za prvenstveni vzpon v Konkagvi po južnem stebru. Tista Himalaja je prišla vmes, je priletela vmes in sva bila samo srečna, da sva bila izbrana. Bila sva ena mlajših članov odprave. No, jaz sem takrat na višini 7000 metrov mrznil med plezanjem naprej. Pavle je pa bil z ostalimi člani vse do vršnega dela, v bistvu z Nejcem in z Andrejem Štremflem so plezali proti vrhu do višine nekje 8200-250 metrov in žal obrnili. Potem hvala Bogu sta Vanja in Franček splezala levo na greben. No, jaz sem takrat zelo močno mrznil, imel sem v bistvu vse prste omrznene, vse in tudi amputiran potem. Ampak pred nami je bila v polnem teku odprava na Aconcagua in jaz sploh nisem razmišljal, da ne bi šel na Aconcagua. In dejansko 8 mesecev po amputiranih prstih smo vstopili v južno steno Aconcagua leta 82. Kakšno opremo pa si uporabljal? Si imel že plezalni pas, čelado od začetka? Plezalke, gojzari, si imel začetno znanje? Plezalke sem obul. Potem, ko smo prišli z vojske, zbrali kakšnega 80-ega leta. Tam smo lezli, v bistvu smo lezli z gojzari vse. Lezli smo pa tudi s copati, Adidas, bele copate, ki mislim, da so bile, se spomnim, ga imam na jeziku ime, ko sem bila v Paklenici leta 79, ja, z avtobusom smo šli, tako kot smo šli v Šamoni ali pa v Aosto in posod z avtobusom ali pa z vlakom, smo šla tudi v Paklenico, no in tam sva imela tiste bele copate, Adidas in sem lezla od Mosoraške potem naprej do Albatrosa, rečemo, ne. Takrat druga ponovitev Albatrosa leta 79, ja, ki je bila še prav frišna smer, ne. Ja, gojzari so bili v bistvu za zimski del plezanja, ne. Potem je pa prišla ena kombinacija, plezalk nismo imeli, pa je prišla ena kombinacija v bistvu enih podobnih čevljev, ko so to, taki lahki hojzari iz lahkega materijala in s tistim se je ogromno plezalo. Tako da šestice plus smo s tistim lezli normalno, naprimer, ne. Potem v bistvu po... Jaz mislim, da po Aconcagua oziroma lih malo prej, po Aconcagua so mi prišli pa šele plezalke na noge, ne. Plezalke sportiva oziroma Boreal, je obstajal takrat Boreal pa Scarpa,
skarpa pa Azola, naprimer. Ne? Jaz spomnim, smo imeli skarpo. Ja. Tisti plezalnik je imel v bistvu, spredaj je bil gladek, zadaj je imel podplat še profil. Ne? Tako da je bilo zalažje za sestope s hribov. Ne? Kdo so bili tvoji najpogostejši soplezalci? S kom si najrajši plezal? Verjetno so se od začetka do nek način drugih obdobij tvojega plezalnega življenja spreminjali ali ne? Ja, brat Pavle. Ja, lahko bi rekel, da je bila plezalska klapa, samo mi dva sva bila naveza, ki za tiste spone nove in vse sva lezla skupaj, ne? V glavnem skupaj. Potem takrat, ko sem jaz to mrznil, ker sem bil malo out, sem plezal tudi z Miljanem, pa še s kakšnim drugim, velikonjem, z Rejcem, pa z Markičem, pa naprimer s kakšnim drugim, ampak v glavnem sva bila pa s Pavletem skupaj. No, Pavle je takrat lezel več s Tamaro Likar in sta lezla tudi lepe smeri v hribih, tudi prvenstvene. Tudi čez mejo v skupini montaža in spoznal sem pa en kup plezalcev, s katerimi smo se potem navezali, ker takrat je bil čas, ko so zacveteli ti odseki na Primorskem. Ne? In plezalcev je bilo dobrih v Ajdovščini, v Vipavi, v tej dolini, pa po Soški dolini gor, da ne govorimo. Ne. Rejc Ivan, na primer, on je bil, ko smo začeli plezati, takrat je bil pri nas, ker je hodil v Gorici v šolo, pa Jože Zavč, Jože, zdaj sem pozabil primek. No, v glavnem, to so bili so plezalci takrat. Potem, ko smo pa začeli živeti za to odpravo, ker mi dva sva dve leti sem sanjala in potem, ko sva prišla domov in se stvar v bistvu realizirala, smo se prvič dobili, takrat smo se še dobili z pokojnim Sandijem Blažina, sva ga mi dva prosila, če bi bil, ki je bil zelo dober plezalc in odličen organizator in vodja, ampak ko je videl, kaj imamo v načrtu, mogoče, ne da se je ustrašil, ampak se je lepo umaknil, zato ker ni hotel imeti takih problemov verjetno, kot jih je imel na zadnji odpravi v Ande, ko je imel padec soplezalcev in je mogel ljudi spravljati domov v vrečah, ne, dejansko. Tako da mi dva v bistvu sva želela ta južni vzpon, južni steber Aconcagua in bi šla tudi sama. Ne? No in takrat se je potem nekako v tem času tega razvoja primorskih odsekov zbrala ena druščina in smo se pač dobili na prvih sestankah, potem smo nekako uskladili kaj in kako. Jasno je postalo, kaj nas čaka in mi dva sva prepričala, da gremo v Aconcagua. In to smo potem nekako sprejeli. Je pa bil to kar močen zalogaj. Če pogledam, da dosti odprav gre v Peru, na primer ena tretjina krajše stene ali pa nekaj ali pa pol krajše stene, ne, je sigurno kot prva izkušnja v visokih hribih lažje. Ampak mi smo bili taki. Ne, in v končni fazi, poleg tisto, kar smo planirali, smo tudi vse naredili. Ne. Ampak je bila pa disciplina in red in v bistvu poznal se je red mogoče vojaški, ki sva ga imela, pa ekspedicijski iz Kunaveren, ki smo jih doživeli v južni steni Locija. Tako da tisto je sigurno veliko pomagalo. Ne? Ker za tak hrib, če se lotiš takega hriba, je resna zadeva in treba se je bilo prijeti pametno zdravo in se zorganizirati vse, kar je treba, se pripraviti za klimatizacijo, in potem vstopiti v steno. Stena je pa v bistvu tako nevarna, da himalajski stil z fiksnimi vrmi odpade. Ne? In je bil to edini način. Ne? In hvala Bogu, da nas ni prijelo kakšno hujše neurje sred stene, ki potem bi bilo dosti težje. Ne? Večkrat je bil tvoj soplezalec, prijatelj, izreden alpinist, zanimiv alpinist, Alojz Fon, Julio iz Drežnice. Veliko smo slišali tako manjših in večjih zgodbic o njem. Lahko poveš mogoče kaj več o njem, kakšno zanimivo zgodbo? Julio je bil doma iz Drežnice, tam je v tistih njegovih letih, ki on je bil starejši od mene, mislim, da je bil letnik 52. Še starejši njegovi prijatelji so bili drežniški samorastniki, plezalni samorastniki, ne? In oni so bili zelo divji fantje. Začeli so na svojo roko tako,
zraven starih granat, ki jih tam okrog Drešnice ni manjkalo, in pušk in vsega, so se lotili plezati, bili so pastirji, bili so kmetje, bili so, in bili so pač izredno srčni ljudje, še zmeraj tisti, ki so, in bili so res na pravi hribovci. Ne. Njemu iti na Krn ali pa bilo kam ni bil doben problem. Ne. Poznali naravo tam in hodili, se obnašali. Tak način gibanja sem v bistvu občutil pri redkih soplezavcih, kot ga je imel Julio. Ne. Filip, na primer, je bil podoben, ki je tudi zrasel na podobnem zelniku, kakor Julio. Ne. Vence, mislim. Ne. Tako da, v bistvu, Julio je bil divji mož, so mu rekli v bistvu po svoje. Ne. Delal je ogromno stvari, bil je pa tako fizično močen, da je, na primer, takrat, ko je delal v gozdu kot drvar, kot žagar, ne, je naredil sigurno norme trikrat boljši, kot ostali. Ne. Zraven tega je delal še malo v Italiji, malo tako. Tudi plezati so hodili, to je bila dobra ekipa teh plezavcev, so hodili tudi plezati v skupino Mont Blanca, pa Dolomite in posod okrog. No, mi dva sva se navezala dejansko, on je imel eno majhno pauzo in potem, ko je brat moj umrl, po tistem času, malo potem, sva se enkrat srečala v Kubaridu in sva se zmenila, da greva plezati eno steno, ki jo oni niso upali zlesti v Krno. To je bila tale Orlova stena, ki se je potem tudi podrla, ko je bil potres dol cela dejansko. Mi dva sva jo splezala in tista v dveh dneh sva splezala. Zelo težka smer je bila, potem tisti, ki so ponavljali, vsaj trikrat so bivakirali tisti za nami tudi. Potem je prišel pa ta potres, ki je vrgo steno dol. No, in s Huljetom sva plezala tudi po zimi, sem ga uvedel v plezanje s cepini, po slapovih in to. In njemu, kar je primil v roko, je obvladal. In ni imel problema, da si je kupil frende, ko je videl me, da plezam z njimi. Čez dva dni jih je že imel, ne? Ker je šel samo do Čedada, do trgovine športne je imel. In je plezal, si potem je bil tudi na eni odpravi v Fanskih gorah, pa v Peruju. No, jaz sem ga povabil leta 87, da greva za 6 mesecev po zimi v Južno Ameriko. Najin cilj, ta glavni cilj je bil pa južna stena Aconcagua, nova smer v levem delu. In pa nova smer v jugozahodni steni Cerro Torre, po zimi, oboje govorim po zimi. To so bili še časi, ko ni bilo tam tako kot je danes, ko je tam kup novosti, naselje, Čalten, na primer, pod Cerro Torrejem. No, in potem sem jaz na smučenju zlomil nogo, sem imel spiralni zlom. Čez eno leto, ko sem začel takoj, ko so mi pobrali ven železje plezati, mi je počelo še enkrat, potem je bilo hujše. Tako da sem se pobral še leče za 2 leti. No in takrat sva zrihtala vse, da greva. Takrat je pa on umrl zaradi granate, ki je žagal eno granato, ki se je zafrknil. V bistvu ni bila tista, kot je mislil, bila ena druga in ga je v bistvu je razneslo. Če bi bila ona ta močna, da bi tako vžgala, bi pa nesla pol vasi tam. Je bil pa mož, ki je pomagal vsem, bil je krovc strehe, popravljal cerkve, takrat, ki je bil potres in se spomnim na pogrebu njegov mu je bilo 7 župnikov in kup ljudi. Ne. Od posod in tisti, v bistvu še zdaj so spominski pohodi nanj, pa srečanja in ljudje ga nosi v srcu. Ne. Bil je pa posebnež, kamer je prišel. Ja, smejal se je na svoj način, govoril tisto kubariško-benečansko, ne, pa zapel pesem, pa žvižgal, pa mislim, vse, kar je delal, je, kar se je lotil. On je laufal, na primer, teke smučarske Marcelonga, pa tako 70 kilometrov, ne, mala malca. Tako da je bil ta prava korenina, ne. Mi je bilo zelo hudo zaradi njega. Mislim, jaz sem imel 3 take plezavce, ki so mi nažalost odšli, ne, to je bil Julio, pa Pavle Kozjek, pa Filip, na primer. Z njimi sem res ogromno plezal, ogromno novega, ogromno težkega in ogromno lepih trenutkov je bilo z njimi, ne. Ampak tako je življenje, ne. Kdo pa so bili tvoji vzorniki?
lahko mogoče našteješ tri alpiniste, ki so te naredili, ki so tako pomembno vplivali na tvoje plezalno življenje, da si danes to, kar si? Ma jaz jih nisem imel. Jaz sem si želel samo, mi dva z bratom sva si želela plezati, videla sva, kar sva imela možnost po televiziji ali pa ne vem, kakšnih alpinističnih novic, ampak nisem imela vzornikov, nikoli. Tudi, ne vem, ker sva šla na odpravo, ker sva padla noter v tisto ekipo za loce, ne, so nas sprejeli in smo delali, kukor da smo bratje. Ne. Sploh ni bil problem. Mislim, da je bil bolj problem mogoče med kakšnimi odsekmi, ki so se ribali malo lokalno, tako med sabo, ampak mi dva so, nam so še rekli, ja, ona dva iz cona B, cona A, takrat so se hecali z nami. Ampak prinesla sva jim pa toliko robe z te cone gor, ne, da so bili lahko vsi veseli, kar so dobili ruksake pa cepine pa to. Ne. Zato, ker sva si tudi želela tak način, da smo dobili opremo čim več od sponzorjev od tega, ne. In to je bila tudi odlična šola potem za Aconcagua, ki smo na podoben način delali, pa za Jalon Kank, na primer, pa bilo drugega. Jaz sem spoznal en kup tujih alpinistov prav na ta račun, na primer Piusi, Ignacio Piusi, ki je bil znan ta italijanski alpinist, teče z mejo, avtor veliko, dosti smeri v Malem Mangartu, ne. On je prišel obiskati domov, mi je prinesel 800 evrov, je rekel, 800 mark, je rekel, to boš imel za odpravo, ne. Naprimer, kdo bi ti prišel danes tako? Dobro, mimo grede sem ozriktil še ekipo, ki mu je delala na firmi, ampak ni problema, prišel je in tudi, če mu ne bi nic zriktil, bi bili tako in se vela prijatelja, dokjer je živel, ne. Jaz sem dal to, ne, to sem rekel, lej, to je dal tale in ti si pomagaj naprej. Tako je bilo. In tudi zdaj imam ogromno stika s tujimi alpinisti. Tak mi tudi, ki imajo 85 let in več, ki so zgodovine, živi leksikoni dejansko in je s takmi zelo lepo delati. Ko prebiramo tvoj plezalni CV, ne, lahko ugotovimo, da se je v tvojem življenju plezalskem nabralo ogromno smeri, tako doma, ne, kot na tujem. Lahko mogoče izpostaviš, kakšen tvoj vzpon, ki se ti je zdel najtežji in mogoče zakaj, torej, ja, od domačih hribov je bila sigurno tale smer mladosti v Vršacu zelo težka, predvsem zelo težka, ker v bistvu mi smo bili kmečki fantje, nismo bili klimberje. Naprimer, Postojnčani so hodili v plezališče tam blizu Postojne pa so trenirali, ampak oni so bili iz mesta, naprimer. Dobro, Fabijan je bil z Pivke, ampak so živeli bolj kot meščani v bistvu, oziroma delavci, ki so živeli v mestu. Ne. Mi smo bili pa prav kmetje in mi nismo imeli časa trenirati, ker tukaj ni bilo plezališč takrat. Ne. In smo plezali. Naše plezanje je bilo hribi. In takrat smo se naučili in tale smer, naprimer, zelo zanimiva in lepa smer, je sigurno vsi ideal v južni steni Jerebice. Tista smo šla plezati po zimi. Ne. V bistvu je konc novembra, začetek decembra so bili zimski pogoji. Ne. Za čas, ko so bila v steni, pa so vlekla zimsko opremo, cepine, dereze, težke čevlje noter. Zato je tudi toliko časa trajal vzpon. Ne. In na sred stena, ko so bivakirala, nas je nascalo, se je otoplilo. Je bilo pa vse kopno v trenutku in letelo dol. Ne. Ampak, ko sem videl vstopila v zimskih razmerah, je bila pa zalita. Kompletno. Ne. In to je bilo počasno plezanje, normalno. Če greš ti pole poleti, to plezati je čisto druga poezija. Naprimer, smer mladosti v Vršacu, je pa težka smer, ne, tudi, do sedme stopnje lahko, kar sem jo pol ponavljal tudi prosto, ne. Tam je pa bilo treba odkrivati prehode, iskati prehode, ne, za tiste, ki je šel potem ponavljati smer, je bilo sigurno dosti lažje in so jo zlezli tudi v enem dnevu. Tudi po zimi potem, odvisno kako si narajamo v razmere. Ne. No, takrat je bilo pa što s tem, da naj je sred stene po prvem bivaku dobila nevihta in je scalo in treskalo cel dan in midva so v tistih pogojih plezala. Van in na koncu nas je zasnežilo. Ne. Tako da nisva imela rok, nisva čutila. Ne. A veš, to so bile, ampak to so bili divji vzponi v bistvu in odlična priprava za visoke hribe in za težke smeri. Ne. Pa pol lepa smer je bila, naprimer,
zeleni slapovi v Loški steni, pa naprimer Novogoriška smer, ki sva je lezla oktobra, 4 mesece po tistem, ko sem jaz bil operiran, sva zlezla zelo lepa smer. Pa naprimer Beli trak v Vršacu, ki ima 2-3 ponovitve. Ne? Ampak to je bilo plezanje brez opreme, ki jo zdaj imajo. Takrat ni bilo nič, je bilo ravno. Ne? Mi smo si naprimer sami delali, popravljali cepine, ravne cepine smo z švajs aparat izvijali, pa jih malo ukrivili, ne, kar se je dalo. In koliko cepinov smo zlomili na ta račun, ne, a veš. Tako je bilo. Ampak so bili lepi časi, zato ker v bistvu smo živeli za alpinizem in smo tudi delali za razvoj tega. Lahko si dobil nek časopis, pa si videl angleško orodje, pa si videl to. Kot kovina si primil železo v roke in si skoval. Ne? To je bilo normalno. Sploh ni bil doben kunšt to napraviti, eno kladvo ali pa nekaj takega. Ne? Je bilo logično. Jaz se spomnim še, ko sem šel takrat z Birglami na Kilimanjaro, ko sem preletel dol, sem letel iz Kenije, čez Kilimanjaro sem videl dosti snega in v Dar es Salaamu, tam je bila takrat firma vozila, na kateri sem tudi jaz delal, ampak dole je bila izpostava, ne. Sem šel v fabriko in sem si skoval dereze, sem si zašvajsel dereze in sem si tiste dereze rabil, ko sem šel na Kilimanjaro normalno. Tako je bilo, ne. Si se mogel znajdeti, ne. Danes je pa to, veš, danes je vse dosegljivo, ne. Na račun interneta je dosegljivo vse, da vidiš, da to. Na račun trgovin športnik pa to, da dobiš opremo, ne. In to vrhunsko opremo. Ampak vsi pa tega ne obvladajo, ne. Je boljši mogoče začeti malo bolj skromno in tisto opremo spoznati, jo razumeti in jo znati uporabljati, ne. A veš. Tako. Kateri tvoj vzpon pa šteješ za največji dosežek, torej ne govorimo nujno o najtežjem, najvišji oceni in tako naprej. Mogoče spon, ki te je močno zaznamoval, ki ti je pustil tako močan vtis v tvojem življenju in seveda zakaj ta? Ja, glej, in par stvari je bilo zelo močnih avantur, ne. Sigurno je bila ta Aconcagua, južna stena, ki je zahtevala izredne napore pač v samem čehalnem obdobju, v pripravljalnem obdobju, potem v samem vzponu, da ne govorimo. Ne. V bistvu, to je hrib, s katerim živim že 44 let in zgleda, da bom tudi še kar živo. Ker dejansko pred 44 let mi je prišel v roke mi tista knjiga. Ne. In od takrat imam to v sebi. Ne. No, potem vzpon težki je bil sigurno doživeti v Himalaji. Zelo naporen je bil tudi North America Wall, ki so jo lezla skupaj s Pavletom in Kozjekom in naj jo dobilo slabo vreme tam. Tako da sva se reševala ven iz stene, bila sva edina plezavca v steni Yosemite takrat, to je bilo že oktobra meseca, naprimer. Izredna dogodivščanja avantura je bila Cerro-Torre, vzhodna stena. Težko razumeti, ne. Ampak, če ne bi zdržala tisti luknji, katero sva 14 dni odkopavala, ne bi bili mi na vrhu niti slučajno. Ne. Ker ko smo zapustili luknjo, votlino pod steno, ne, votlina je boljši izraz tam, kjer smo živeli, v bistvu votlina v strmini, ne, da se je stalno premikalo, dogajalo, pokalo, ne, in je rata razpokal mes po noči, pa, mislim, dogodivščine. Potem, ker 14 dni snežilo, ne, je zasulo. Ampak to je zgodba za film. Vse je film. No. Zdi se mi, lahko pa seveda me popraviš, da je bil tvoj glavni cilj bolj Patagonija, oziroma, lahko rečemo sploh, bolj monolitne stene, torej patagonske, tudi Yosemite v Ameriki, kot Himalaja. Je to res? In če ja, zakaj? Ne, tudi zimske so me, samo jaz po tistem, ko sem omrznil v južni steni Loceja, ne, sem potem omrznil na račun tizga, ker smo šli hitro tudi par mesecev kasneje v Aconcagua, sem še enkrat omrznil v vršnem delu, so me spet rezali. In potem, ko sem bil na Yalongkangu, ko sem s Filipom in Johanom, ko smo šli proti vrhu, takrat, ko se je potem po nesreču Bergant, ko je Tomo San se stopil,
sem pa še skoraj do 8000 metrov tam. No, enkrat pred njimi sem Filipa varoval, ko je zlezel tisti izhod iz tiste mišnice ven v vršni plato. In tam me je zelo, zelo zeblo, se neko ne vem, če bom, če se splače omrznut, ne, na tak način. In če bi ustrajal, da bi hodil stalno v Himalajo, mislim, da bi imel zelo slabe posledice in ne bi plezil več verjetno. Ne. Zato, kljub temu pa danes še zmeraj plezem. Pač vse sem se navadil, ampak da zmrzuješ na vsaki odpravi, da te režijo, kam te pripelje. Ne. Mislim, nekje moraš odrezati. Ne. In ja, v južni steni, na primer, ta Cerro Torre, tisto, kar sva zlezla s Pavletem 3-4 mesece prej v El Capu, je bila odlična šola za Cerro Torre, ne. S tem, da je bila tam še dodatki, vse tisto življenje pod steno, pa kidanje, pa vse, pa zimske pogoji, zasneženo, ledeno, tako da, ja, bilo je v bistvu kombinacija vseh tistih izkušenj je prišla potem tam prav, ne. Če ne bi tudi preživeli. Spavljetno sva se ujela ko brata, ne? In tam po tisto steno, samo v tisti luknji bit, je bilo mukotrpno. Ne? Kamer si šel, si mogel z lopato, ker če nisi vedel, kako boš prišel nazaj. Tako. In sem, tisto je bila res posebna zgodba in potem, ko sva šla v steno, koliko vrvi je bilo noter, ki so bile natrgane in vse. Očistiti 1000 metrov vrvi s sklinom, tako debel štrik je bil, ne. To je bilo muko trpno, ne. Ampak smo naredili. Če ne bi tako delali, ne bi prišli na vrh, ne. In potem se je poslabšalo vreme, mislil je, če Slavc gor, ki Slavc je v bazi zlomil prst in ni šel z nami, takrat, ko smo šli na vrh. No, ampak potem se je poslabšalo vreme in smo včakali v bazi par dni, en teden. In ko smo šli gor, da dobimo opremo, ni bilo nič več. Niti slučajno, niti sondam. Jaz sem imel ene sonde, ene posebne palce, ki so bile sonde tudi. Ne? Ampak enkrat sem to rešil na začetku, pred Božičem. Ampak potem, po vsem tistem, kar je bilo snega, ni bilo več šanse. In smo mogli pustiti vse tam. Mislim, smo kopali, ampak ni. Ni bilo. Imaš kakšno goro, steno, linijo, ki je nisi opravil, se je nisi lotil, pa si dan danes želiš, da bi, ne, na tvojem seznamu listu bila dodana? Ne vem, v glavnem, ja, lahko rečem, takrat zimska Patagonija in Andi, ne, v bistvu, tista smer, kamer sta vstopila, potem Tomaš Humer in Koželj, tisto v bistvu je bila tista smer, ki sem jaz planiral po zimi. Ne? Levo od te naše smeri, še en steber, ki je še zdaj kliče. Ne? Ker ona dva sta potem vstopila in zavila desno. Izogljena sta se stebru. Po moje sta dobila še večje težave, mogoče tudi. Ne? Ampak tako sta se odločila. Ker steber je ta idealna linija, tako kot je bil naš steber. Ne? Samo da je bolj levo. To, za to smer smo tudi sem živel 4 leta, ne, in bili so polomi noge in to in uno, ampak potem, ko priješ do ene točke, vidiš, da nima več smisla. Ne. Takrat je Pavles, v prvo je umrl Julio, pred odhodem, potem, ko sva bila dol v Mendozi, ki sva vlekla tiste opremo 100 kg pod steno, je Pavle dobil pljučnico in smo se reševali, da sva prišla nazaj, potem je bil tam pri Slovencih, v Mendozi, pri Bajdovih, da je prišel k sebi in potem sva se ločila. Jaz sem šel v Patagonijo, kjer sem imel drugi cilj, novo smer v jugozahodni steni. No in takrat, takrat bi je bila vojna v Sloveniji, ne? In tisti fant, ki smo bili zmenjeni, da prije dol, ga ni bilo, ker je bil pač na meji. Ne? In sem ostal sam v Patagoniji, brez vsega, ne, dejansko, sam, takrat ni bilo čaltena, da bi bilo naselje tam, nič ni bilo, ne, in jaz sem prišel tja, sem dobil iz Rio Gajegosa pri prijateljih, ki smo bili vedno pri njih, pri Bronzoviču, sem šel naprej z avtobusom, potem sem dobil enega, da mi je peljal z avtom do tam, kjer je zdaj čalten, ne, vas, in od tam sem si nosil opremo sam pod steno in potem jaz sam nisem mogel vstopiti v Cerro Torre, ne. Vstopil sem pa levo
Pačerova delo in splezel v smer 1100 metrov dolgo v alpskem, mislim, v normalnem stilu. 38 ur sem bil na nogah. Ne. Izreden nevaren pristop do podstene po ledeniku, potem plezanje in sestop je bila avantura posebne sorte in mogoče je bila ta najbolj blizu konca. Ne. Zato, ker je bil povratek v sneženju in če ne bi zares v enem momentu pogledal, sem bil že na robu razpoke in se ne bi, mislim, ni bilo veze, ni bilo telefonov, ni bilo radijskih vez, ni bilo nič, nisem imel dobene komunikacije, dobeden ni vedel, kje sem. Ne. To je bila v bistvu tako psihično verjetno najbolj zahtevna avantura. Tudi fizično v bistvu ti pobere, ki si sam za vse, nosiš vse. Ampak, lej, bil je cilj in sem za njega živel. In potem, čez eno leto sem bil spet dol skupaj s tistim, ki bi mogel biti tisto leto z mano, tudi po zimi, ne, za novo smer v Čerotorijo in sva tudi vstopila, ampak že iz prvega cuga nas je hotelo odnesti ven, tako da sva se rajši sama umaknila. Tudi Italijani so bili tam, Casimiro Ferrari, svojo ekipo z istim načrtom in smo šli vsi domov, ne, ker ni, po tokem času je bilo jasno, da ne bo nič, ne. No in dve leti potem sta tisto zlezla Francoza do polovice in dobila tudi veliko priznanje za tisti vzpon, ne. To je levo tistih smeri, ki jih lezu Jeglič pa Karo in tisto, ne, tisti led gor, ne. No, jaz sem imel v planu direktno na vrh, desno od Ferrarijeve smeri. Tista dva, ki sta zlezla spodnji del, sta prišla do sredine stene, do enega sedla in se tam vrnila nazaj. Potem še let, dosti let kasneje so Američani zlezli do vrha in to je bila tista linija meni idealna, ki vem, da je šla, ne, ampak jo nosim v sebi. Ne. Tako, ko nosim v sebi tudi Fortalesu, naprimer, ne, ki je Mravh, ker me je poklical, če bi šel z njim, meni je pašalo it in sem si želel plezati dol tudi na čelenski strani in cilj je bil res izreden, ne, južna stena, ta stena Fortalese, ki je bila dobesedno nedolžna še stena kot stena. Ne. Bilo je po levi in desni strani mogoče kaj splezenega, ne. In ko mi je Matjaž dal tisto sliko, sem točno vedel, kje bova plezala in tam se je tudi potem splezala smer. In lik zdaj sem čital v Planinskem vestniku, koliko odprav je tam obrnilo, ne, tudi Bridwell, naprimer, pa drugi, ki so bili. Tista stena je tudi zahtevna in mene je izdalo zdravje četrti dan v steni in sem se mogel vrniti. Pustila sva opremo za $2500 in hrano v steni in se umaknila. Jaz sem šel v bolnico v Valdoltru in so me blokirali, mislim, dajali blokade, ampak nisem hotel iti na operacijo. Ne. Išijas me je tako, zvilo me je dobesedno. Takrat sem delal v avtošoli in si mogoče tista drža in se skupaj je še poslabšalo stvari. Ampak potem me je en kiropraktik v 15 minutah zrihtal in sem zaživel spet na novo naprej in plezel naprej. Zdaj sledi vprašanje, ki je na nek način neločljivo s tabo, tako kot v bistvu si ti neločljiv z zgodbo tvojega brata, dvojčka, Pavla, Peter in Pavel. Kako si se soočal s smrtjo, torej smrtjo, ki je, lahko rečemo, neizbežna spremljevalka plezalcev, alpinistov? Bratova nesreča je zate morala biti precej travmatična izkušnja. Ja. Jaz sem takrat, smo šli skupaj od doma plezati v hribe, pač v skupino Mangarta, ne. Jaz sem, on je plezal s Tamaro Likar, jaz sem plezal s Pavlo Kurinčič, mi dva sva šla v Vevnico, sva delala ponovitev, prvo ponovitev enega z ene smeri od Piusja, oziroma eno drugo. No in ko sva prišla nazaj, sva jih šlišela v steni, visoko gor, nekje na sred stene, sem kot dobro, bojo bivakirali pač normalno, ne, in smo mi dva čakala dolih, drugi dan je bilo pa deževje, non stop je začelo že po noči, ne, in potem na koncu še zasnežilo in v tistih pogojih sta se ona dva iz tiste smeri, kjer sta zavila, umaknila in se reševala po drugi liniji in tik pod robom, tam, kjer prije polica, ki greš ven, Pavle je bil že gor na robu, v bistvu na polici, se je vrnil nazaj, sta pač še enkrat bivakirala in zaspala. En zdraven drugega, pač od izčrpanosti, mraza in vsega skupaj. Ne.
zaspala sta pač na štrikih, na bivaku. Ni dobeden padel. Kljub temu, da je deževalo, da jih je zasnežilo in vse. Jaz sem našli šlišo še zvečer na nedeljo, sem našli šlišo in pandelek zjutraj ni bilo več glasov. In potem je spekla akcija. In potem sem bil tudi zdraven, ki smo ga vlekli iz stene in vse. Veš, da mislim, ki smo jih obeh vlekli iz stene. Sigurno je bilo to zelo težko, ampak mislim, da so mi spet gore pomagali, da sem se rešil in prijatelji, ali ta, ki sva ga srečala prej, in drugi, in Julio, in en in drugi, in Filip, naprimer. Filip je bil zelo dober s Pavletom, ker sta v južni steni Locija bila ena naveza, v bistvu so jih imenovali kar delovna naveza, ki je postavljala tabore in fiksirala vrvi kar aktivno. Tako da s Filipom smo tudi 27 let z drugoma imeli tabore pod Mangartom, v spomin na Pavleta in Tamaro. To so bili ljudje, s katerimi si se lahko navezal brez kakšnih tistih zadržkov. Ne? Se vedel, da mu zaupaš lahko. Ne? Sigurno je pa zguba vsakega prijatelja huda in ko so odhajali tile prijatelji, s katerimi smo bili skupaj na odpravah, Ana Slavc, Johan, pa drugi, Pavle, je bil Julio, naprimer. Vsaka stvar, vsaka ta neseča je bila močna zareza, ki ti jo pusti, ampak spet si rečeš, si moram iti naprej, ne. Se tudi greš hujakam ali pa greš v vojno, ker greš bilo kam na cesti ljudje. Nažalost je pač tako življenje, ne, ampak vsi smo v tej igri, ne. Je pa res, večji, ko so usponi, težji, ko so usponi, in normalno, če si plezalc, ki teži za tem, so ti sponi zmeraj težji, ne? Običajno, ne? Večja je možnost, ne? Da se kaj zgodi. Ampak že zmeraj greš s tisto voljo in energijo, da boš speljal. Ne? In ne smeš kapitulirati, ne? Moreš harati treba. Ne? Ker če ne garaš v alpinizmu ali pa drugih takih aktivnostih v naravi, si hitro lahko končal, ne. To je v bistvu en kup stvari, ki so povezane. Bil sem tudi zdraven, ker so ljudje umirali v hribih ali pa tukaj padalci, ki sem jih ogromno reševal, ne. Ni lahko, ampak moraš vzeti to v zakup. Če tako živiš, se moraš, bolj, da se temu privadiš in da to sprejmeš, ne, ker če je tak način življenja, je treba peljati naprej, ne. Skočimo zdaj ali pa prijedimo zdaj na nek način sodobno obdobje tvojega življenja, tvojega plezalnega življenja. Si zelo aktiven kronist slovenskega alpinizma, predvsem primorskega. Si urednik spletnega vodnika Primorske stene.com, kjer lahko brezplačno na voljo vserej dobijo plezalci ažurne podatke in fotografije za predel gora na Primorskem. Kako si prišel na idejo narediti tovrstno bazo, tovrstni spletni vodnik? Glej, če ti povem prav od začetka, že ko smo mi začeli plezati, smo pomagali za tiste skromne vodnike, ki so bili, ki jih je delal Kozorog, pa Škamprle, pa to. To so bili par listov vodniki, no in Slavc, naprimer, Trenta, pa to. Zmeraj sem pomagal zdraven. Potem sem delal prvi Mangart, drugi Mangart skupaj z Mihaličem pa Filipom normalno v navezi in tretji Mangart, ko smo začeli delati vodnike za Mangart, naprimer v papirnati obliki govorim, so bile 40 smeri, potem jih je bilo 60, na koncu jih je bilo 140. Ne? Koliko smo splezali v tistih koncah in spoznali. No, ta zadnji vodnik sem naredil v sklopu z Sidartu, tudi dvojezičen, ne. In takrat sem v bistvu začel delati z računalnikom, prega sploh nisem hotel imeti. In ko sem to začel delati, sem spoznal, da se mi pojavlja neko novo orodje, ki mi daje možnosti. In v bistvu jaz sem vodnik Mangart leta 2007 napravil vse na računalniku, sem tudi poslikal, uredil in potem Janezu poslal in na disku, oziroma na CD-ju, ne. Kar sta rabila, potem so pa oni spilili naprej. Ne? In potem mi je prišla ideja, da bi jaz to začel obdelovati Primorske stene. Predvsem pa namen je bil
da ne zgubimo te naše kulturne, v bistvu dediščine, plezalne kulturne dediščine ali hribovske, kar hočemo reči. In zato sem ustvaril to zadevo in zdaj za njo živim že dolgo, dolgo let, v bistvu že 12 let, več kot polno. Ne. Dejansko sem pa mes zbiral zmeraj gradivo, ne, in spremljal in alpinistične novice spravljal in razno razne kopije in vse spravljal, kar mi je prišlo vse prav. No, vmes sem poskrbel tudi za tuje vodnike. Sodeloval sem prej v vodniku, ki so ga naredili Italijani za plezanje ledu in je knjiga, ki je predstavljen tudi slovenski del Slapov, ne, čez celo Slovenijo. To je bil tudi en tak projekt, ki je prišel ven leta 2006, ena knjiga. No, potem, ko je pa začela spletna stran, je bilo pa to igre brez meja, ne, dobesedno. Treba je bilo nekje začeti, ne. In to ni bilo lahko, ne. Če pomislim zdaj, koliko sem samo dni porabil za to, mislim, se ne šteje let, bi lahko rekel, ne štejem, zato ker jih ne moreš prešteti, niti ur, niti dni. Koliko dni sem porabil samo za napraviti fotografije dobrih sten, da sem potem lahko vrisal smeri noto. Naprimer, zdaj, če pogledam Kaninsko pogorje na severni strani, ki sem ga obdelal tudi na italijanski strani, ali pa Jalovc na severni strani, ali pa Razor, ne. Koliko krat sem šel od doma, da sem to poslikal, počasih nisi uspel, pa si šel še enkrat in potem mu tiste fotografije vrisal in uskladil opise in vse po enem vrstnem redu. Tako da mislim, da je to eno veliko delo in predvsem ne bi rad videl, da se bo zgubilo, ne. Tako da nekako bo mogel je nekam dati, da bo ostalo, ne, dejansko. Ker škoda bi bilo, ne, zdaj, kar je na spletu, se lahko tudi zgubi hitro, ne. Tako da bomo videli, kako naprej, delam na tem, to razmišljam, da bi dal v papirnato obliko, pa mi ne pride, zato ker zmeraj se, eni, vsaki steni se lahko pojavi nova smer in zame bi bilo potem to šok. Ker sem vajen, da sproti vse delam. Če pomislimo, da smo začeli z nule in da je zdaj v tistem sklopu smeri v kompletni spletni strani čez 2200 smeri, ne, bi bilo, mislim, meni bi bilo hudo, da bi zdaj to dal v knjigo, kar bi mi spet vzelo ogromno dela, ne, in potem bi rekel, ma se zdaj je to, ta knjiga je stara, ki bom delal spet novo, ne, te pa dodajem in predvsem sem pa vesel, da se je to ohranilo, ohranilo se je z vsemi plezalcami, nisem sam, jaz sem, pač držim to v rokah, ampak pomagali so mi pa vsi, ki plezajo, ne, na en ali drugi način, kakšen samo dve besedi, če pišem zdaj Radotu Hočevarju na Gorensko, če mi pove za tisto smer, mi bo v enem dnevu sigurno odgovoril. To so ljudje, ki imajo 80-90 let, ki še zmeraj komunicirajo in je bilo čudovito en zaklad, pravi zaklad je bilo delati s temi ljudmi, ne, in je še zmeraj delati, ne, pa s Savencem, pa z, mislim, z Italijani, naprimer Karatu, ki je plezal s Piusijem, on je živa legenda, plezal je na tej italijanski strani Rablja, ne, tiste stene, vse, to so čudovite zgodbe, ne. In poznati se te ljudi je lepo, ne. To je eno bogatstvo, ne. Ker drugače ne priješ do njega, ne. Za konec stran Primorske stene so tvoj resnično velik doprinos za slovensko alpinistično dediščino. Boš mogoče kdaj dodal tudi kakšen kamenček v knjižni obliki zanimivih zgodb. Slišali smo tudi danes, imaš obilo. Vem, že 35 let mi je stalno, daj, napiši knjigo, napiši o tem, ampak po teh zadnjih operacijah na srci pa možganski kapi, ki sem jo lani imel, se zelo težko zberem in vse, kar delam, zdaj delam z večjo težavo, ne. In nisem več tisti, ne, da bi imel toliko energije, mrsikatero stvar sem mogel tudi opustiti,
Zato, ker enostavno ne smem biti v psihičnem stanju, da bi bil preobremenjen in tako. Zdaj sem tukaj s tabo in sem vesel, da sem tukaj. Ampak kako bo naprej, ne vem. Glej, upam, da bo šlo in da bom vlekel voz naprej, tako kakor ga lahko zdaj vlečem. Ne? Če bom pa knjigo napisal, zdaj zmeraj teže, zmeraj bolj daleč, tako kot hribi. Tako je pač. Sej, nekaj je tudi spravljeno, tako da če bo koga zanimalo, bo lahko pogledal. Ne? Tako, prišli smo do konca današnjega pogovora. Drage gledalke, dragi gledalci, drage poslušalke, dragi poslušalci, dragi Peter, kaj naj rečem? Hvala v mojem imenu, v imenu vseh nas, ker si delil z nami zgodbe tvojega plezalnega življenja, tvojega življenja. Drage gledalke, dragi gledalci, drage poslušalke, poslušalci, vam pa seveda hvala za pozornost in se slišimo oziroma vidimo kmalu. Srečno!